večer, to imamo zdaj že na fontu 20, ker bolj slabo slišimo, kolega Jasnek. Hvala lepa. Rad bi nekaj besed spregovoril o Branku Babiču. Veste, Branko Babič je človek z največjo glavo. Je ni večji, ker si človek zapomni vse za zadnjih 20 let, karkoli smo mu naredili, karkoli smo mu rekli. Zato smo lahko neizmerno veseli, da nas je povabil na to poroko Branko, hvala lepa. In zato, če dovolite, imam dva papirja, bom to prebral, ker sicer bi pribeličil danes nekih 20 let. Če kdo misli, da je tale naš Brane enostaven človek, se boti. V glavnem dela vse po svoje. Že ko ga je oče poslal kupovati delnice Leka, ker Brane študent, je pri gospe za pultom to tako zakompliciral, da mu je ta na mesto 20 prodala 200 delnic. In se je očetu Zdravko zmešalo, ker je mogel vzdigniti oče Zdravko, ki je, je bilo tako, ker je mogel vzdigniti življenjske prihranke. In potem ostal s Brankom, tekla, kolikor jaz razumem in kolikor vem, dva kroga okrog bloka na Šercer je bil odmžala. Ampak oče Zdravko je na koncu plačal tisto, kar je njegov sin zakuhal. Veste, ker Babiči so zelo, zelo ponosni ljudje. In tako dan, ko je tudi brat. Prav nič ni drugačen od svojih stricov in od svojega očeta. Dostojanstva jih pač tem Babičem nihče ne mora vzeti. Zato gre življenje s to veliko glavo in pokončno. Pa če tudi se to včasih ne splača. No, mimo grede, tako so Babiči potem, ko so prodali te svoje delnice čez 10 let obogatili. In so iz Kašče v Borovcu pri Karlovici, pri Velikih Kaščah. V glavnem, tam v Borovcu, pri Karlovici, pri Velikih Kaščah, ki na Dolenjskem, na koncu sveta, ste naredili, veliko graščino z izjemno barvno fasado. V slabonetnih barvah. Ata, stari Ata, bi bil še kako ponosen na ta dosežek. A da mora biti človek drzen, ni namreč tako enostavno dati ti roza fasade nekje pod tisto poško planoto, kjer ste doma. Se je to Branko naš naučil od svojega deda iz Srbije. In hvala Bogu, da je bilo tako, zato je tale naš Branko lahko sploh zabil to plavolasko iz centra. Bravo, zelo. Veste, to moram malo obrazložiti, ker mi, ki nismo odraščali v centru, v Ljubljanem, ampak po Borovcih, Domžalah, Kamniku, Bohinjih in še kje, je to nekaj nepredstavljivega. Kajti, nekleta iz centra se družijo samo fanti iz centra. In Branko je prvi v naši generaciji, ki je prebil ta mit. In ne samo, da je dobil eno plavolasko, ker Branko nikoli ni bil malenkosten, dobil je kar dve, Jano in Stel. Ena plavolasko. Zato Branko med nami, vsemi prijatelji, uživa izjemno visoko stopnjo zavidanja. In povem vam, da to mora biti nekaj z glav. Jana je namreč po večeru, ko je spoznala Braneta, to je res, zamudila v službo in na mesto opravičilo je svojega šefa Muhiča z nekoliko steklenimi očmi vprašala, kdo je vendar ta Branko Babič. In draga Jana, še mi na tanko zdaj ne vemo, kdo je pravzaprav Branko Babič. A vemo, da smo vsak dan znova dobesedno zapeti v njega. Da nas je svojo veliko glavo začaral, kot je Evropa začarana Zeusa. Zato mu brezpogojno sledimo, čeprav je to včasih izjemno težko. A verjemi, Branko vedno vidi, da je bel dim nad Itakom. Zato mu je vredno slediti.
in verjemi, da bo to najbolj zabavna, razburljiva in nenavadna pot, ki ste jo daj doživela. Zato na štartu te plovbe dvigujem kozarce za vaje. In za nas vse, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni, naj živi Bog, kar nas dobrih ljudi. Živeli. Zdaj pa šopek, zdaj pa vse samske dame vabim, ne, Petra Kršmari, Petra Čevor. Samske Petra Kršmari. Slavke, z mano ne isko poručeno, prosim. Petra Kršmari, gospa Eva Debilc, gospodična Eva Debilc. Ne? Ja? Ja, vemo, ja. Ja, še kdo? Še kdo? Pa mene tudi! Ja, kdo hoče ne? Stela gre tudi, Stela. Stela gre tudi. Še. Ni poročena. Ano te pridi, da ne bo. Ja, se gre. Ja, da bo. Kje je pet do ključa? Kje imaš 22? Kje je pet do ključa? Ne moraš brez mene s tem. Vzem babi si kartiček.